Danes se nahajam v Gornji Radgoni, kjer bom obiskala pomladni sejem gradbeništva, energetike, komunale in obrti. Za mano lahko vidite enega izmed bolj zanimivih štantov na sejmu. Pa pojdimo pogledat, kaj se dogaja. Lep pozdrav. Videla sem, da imate izredno zanimiv štant. Kaj predstavljate? Pozdravljeni, jaz sem Neva Ječič iz Gradbenega inštituta ZRMK. Mi predstavljamo oziroma primere dobrih praks tukaj in nekako vse o gradni in prenovi, bi se lahko rekli. Ne? O trajnostni gradnji, trajnostni mobilnosti, trajnostnemu ogrevanju. Zapravo vse, kar bo in je aktualno v zvezi z graditeljstvom. Kaj so energetske izkaznice? Energetska izkaznica, kot že sami veste, je neka listina, neki izkaz, na katerem so pač kazalniki, predvsem iz energetskega smisla. Tukaj imamo primer energetske izkaznice iz ekosrebrne hiše. Ekosrebrna hiša pa se nahaja na Dunajski cesti in je to večstanovanska pasivna stavba v skoraj nič energijskem standardu. Ker mi se moramo zavedati, da čez dve leti, se pravi konec leta 2018, naj bi bile vse javne stavbe v lasti ali pa najemu skoraj nič energijske, enako pa tudi v letu 2020 bo veljalo za ostale stavbe. Ne? Kaj pomeni to skoraj nič energijski standard? Skoraj nič energijski standard to pomeni, da naj bi stavbe porabile tisto energijo za svojo rabo, ki bi pač bila iz obnovljivih virov energije. Zato je tudi na tej ekosrebrni hiši, ki je pač demonstracijski primer trajnostne gradnje, na strehi sončna elektrarna, na strehi oziroma pod streho so tudi zbiralniki za deževnico, zato da se pač vece kotlički polnijo iz teh zbiralnikov. Ta elektrika na strehi se pa uporablja za polnilnice električnih avtomobilov, ki so v dveh kleteh. Zapravo, smisel je pri teh skoraj nič energijskih stavbah, da je pa čim več energije pač izrabljeno iz obnovljivih virov energije, pa da je stavba več ali manj bolj samooskrbna. Ne? In na kaki način pa lahko sami to dosežemo, da bi bila naša stavba čim bolj pasivna oziroma čim bolj energijsko varčna. Da bi bila stavba čim bolj energijsko varčna, prva zadeva, ki je pomembna, je, da že v fazi samega projektiranja pričnemo z integralnim projektiranjem. Se pravi, da mi vključimo vse strokovnjake, od elektroinštalaterjev, seveda arhitekt je tisti, ki naj bi vodil vse, ne, do statikov, do teh, ki pač optimirajo same energetske kazalnike, do gradbenih fizikov, do teh, ki računajo same strojne inštalacije, se pravi samo ogrevanje, prezračevanje, se pravi, da vsi skupaj sodelujejo. Ne. Tako je bilo tudi pri tej ekosrebrni hiši, da smo že v fazi načrtovanja nekako upoštevali oziroma predvidevali tudi to trafo postajo. Ne? Ker brez te trafo postaje bi težko napravili pač toliko polnilnic za električne avtomobile. Ne? Se pravi, že sama faza načrtovanja mora biti ta integralno, kjer so pač vsi strokovnjaki že v fazi načrtovanja oziroma tega idejnega projekta vključeni noter. Ne? Ne da vsak dela svoj del in ne ve, kaj drugi del. Ne? Potem druga pomembna stvar je tudi ta, da že ko gradimo, se danes govorimo vsi o tem javnem naročanju, zelenem naročanju in tako naprej, da mi vključimo nekega izvajalca oziroma da izberemo tistega izvajalca, ki ima že neke reference, se pravi neko znanje, kako graditi skoraj nič energijskem ali pa pasivnem standardu. Ne? Potem, že ko sami izvajalci so, je dobro, da imamo neko inštitucijo, ki izvaja notranjo kontrolo kakovosti, ker ta kontrola kakovosti je zelo pomembna, zato da usposobite delavce z dodatnimi znanji. Ker to ni več recimo gradnja, recimo že samih okn, vsi govorimo o RAL montaži, ne da bi vedeli sploh, kaj to pomeni. Ne?
Potem je zelo pomembno, da tudi pri taki stavbi vsako stanovanje ali pa vsako hišo, če bi to gradili, tudi na koncu preverimo s testom zrakotesnosti, da res vidimo, ali je vse tesno ali ni. Da nekdo preveri, ali ni kje toplotnih in zvočnih mostov, ne? Ker mi si ne želimo, še posebno, če živimo recimo v neki hrupni cesti ali pa kjerkoli drugje, kjer je hrup, da bi ta hrup recimo prihajal noter v prostor. Potem danes veste, da gospod Lenarčič leti nad zemljo pa miri črni oglik, ne? Ravno tako se pri teli hiši ali pa pri kateri drugi hiši, ne, če imaš rekuperator, recimo tam imamo ta primer rekuperatorja, se pravi, da se zmeri tudi črni oglik, se pravi, teli škodljivi majhni delci in če imate nek rekuperator oziroma neke filtre s tem, se pravi, preprečite, da bi bil notranji zrak onesnažen. Ne, se pravi, predvsem v zimskih obdobjih, v velikih mestih ali pa recimo na Primorske, kjer pač prihaja vsa ta teli škodljivi delci iz Padske nižine gor. Ne? In to so recimo zelo, zelo pomembne stvari, da vse se to nekaj izmeri in potem, da tudi izvajaš nek monitoring, da vidiš, ali tisto, kar si zračunal, je tisto, kar ne bi bilo, pa kje bi moral potem še človek kaj popraviti in dopolniti in tako naprej. Ne? Ker vsake izkušnje so dobrodošle, ne? Z vsakem projektom se človek uči oziroma nekaj nauči. Ne? Zdaj morda bi šli si samo pogledat, če ta rekuperator, recimo, kakšno je samo delovanje tega rekuperatorja. In kaj je bistvo tega rekuperatorja, da pač nam menja zrak oziroma, da tudi imamo to prezračevanje. Ne? Ker včasih smo imeli okna, ki so bile reže, pa od vse povsod je nekako pihalo in to je bilo pač nek standard, ki smo ga imeli takrat. Danes imamo pač standardi, ki so bistveno višji, kar se tiče bivalnega okolja, kot je bilo včasih. Ne? In zato pač potrebujemo to, recimo, prisilno prezračevanje oziroma zračenje. Ne? In ta rekuperator nam tudi pač v eni uri, glede na to se imamo potem tam na IKC center, nam pač v eni uri pač vsa ta zrak zamenja. Ne? In ta je tudi recimo za hlajenje. Ne? Mi imamo lahko recimo rekuperator, ki sam prezračuje, ali pa rekuperator, ki je pač v kombinaciji z ogrevanjem in hlajenjem. Ne? In zdaj pa recimo tem rekuperatorju, če bi mi pač sam dotok tega zraka, se pravi, če upočasnimo, se pravi, tudi če zapremo kakšno loputo, ne, ima to tako pameten center, da ve pač, da mora pač z večjo hitrostjo delovati. Ne.